Tudo bem. Končen konc pouka. Ne, še to sem se imela ful bejdan, tako vse, kot vsaki če ne. Što smo mi pri matematiki delali? Kaj? Mene ful listov, pa pol nas je še sprašvala. Pa neke enadžbe čudne. Torej, kar je zgodovina? Ja, zgodovina, si veš. Katovina. Jaz nisem za zgodovino, tako da... Ej, punce! Punce, ej! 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 Nije to alatske šlanke. Ej, mogoče to sam ne znam. Ja, prvo malo preč, v bistvu, imam še nekaj... Ti smo tudi malo preč, ja, to še niso nekaj. Ja, še, da gre vam prej. Olej te vrečke! Oh my god, da niso cool. Ja, pa še... Čeprav modra je lepša, ne barva. Kaj pa tukaj imal? Super, res. Ja, ja. A, res so se vrede s tebo? Ker se mi ne zdiš vrede. A, je, super sem, ja, zakaj? Samo ali se slabo počutam, vse, bom nje. Že zadnje tri dni si taka. Ok, to je vse vrede. Ja, vrede sem, ja, nač takega, vse, božem im, samo malo se slabo počutam. Ok, a mi še lahko posodoriti? Pa po čokolado, tudi zate bo dober. Da, sem mi... Čelo, za me. Ok. Hvala. Živjo. Kaj ste se mi bale? Ja. Jaz sem hotel samo puščico dati. Ste jo zgubile. Ja. Kaj ste... Pa vsliko sem tvojo prijateljico. Pa je zbežala. Ja. Samo vsliko sem, nič drugega. Super. A je v redu zdaj? No, zdaj vaj pa povabim na čajče. Ok, ja. Sam še poličem jo. V redu.
Zakaj ste se mi tako bali? Ne, ne, nisem vam hotel, samo puščico sem vam hotel vrniti, ker ste jo zgubile. Puščico? Ja. Ja, ja. Ne. To je moja puščica, sem pa iskala. Pa ti si bežala z plaže. Sem te slikal. Poglej, slikal sem te. Wow, to sem res jaz. Ti si pa bežala. Zdaj se me ne boste več bale, ne? Ne. Ne. Ker veste, da sem slikar, ne? Ja. Ja, pa mo pa prijatelji, a ne? Ok, ja. Ja, se bojim, čakar jo se strah. Samo avre, če se strah. Ja, se stoj. Trej, še. Trej. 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 Trej